Tako da hvala vsem, ki ste prikorakali v ta prostor, ki je namenjen trajnostnim temam in temu, kako mi, ki živimo v Ljubljani, lahko v svoj vsakdanji življenjski slog vnesemo nekaj trajnostnega, krožnega, nekaj, kar je dobro za planet, ampak predvsem dobro tudi za nas in za družbo, v kateri živimo. Tako da danes začenjamo s prvim v seriji pogovorov, ki smo jih ponovali kar Ljubljanski krožni abonma. Zakaj smo se skupaj z Mestno občino Ljubljana v našem Circular Change Inštitutu za krožno gospodarstvo odločili za tako obliko pogovarjanja? Razlog je ta, da smo vpeti vsi skupaj zelo v te visoko leteče teme. In vemo klimatske spremembe in vsa zgodba povezana z njimi. Potem krožno gospodarstvo, kjer smo predvsem mi tudi zelo aktivni, spet na eni ravni, kako to prenašati v politike, kako zakonodaja vpliva, kaj se vse dogaja, ampak potem pa mi, kot občani, državljani, čist običajni ljudje, ker vsi smo na koncu dneva, pa ne vemo, kje pa lahko sploh kaj naredimo. Tako da te pogovori so namenjeni temu, da prav to najdemo. Se pravi, kaj jaz kot Ladeja ali pa Leja kot Leja ali pa vsak od vas lahko naredi za to, da bo živel bolj trajnostno, da bo našel en krožni svoj, rečemo temu, svoje področje, kjer lahko to udejanja in se pri tem tudi v redu imel. Ker ni to zdaj, da se odrekamo, ne pomeni, da bomo vse pozabili in da mora biti, nič ne sme biti več lepo, nič ne sme biti sveže, ravno obratno. Kako ta življenjski slog narediti takšen, da nam je ljub, da si ga želimo in da ga tudi z veseljem širimo. Tako da prva gostja, ki smo jo povabili, je Leja Pisani. Hvala, Leja, da si z nami. Ja, in ko smo razmišljali o naslovu, sva dali naslov Obleka naredi človeka, ampak tudi človek naredi obleko. In danes se bova tukaj sprehajali med tema, kaj je obleka kot en predmet, kot en del, ki nas izraža, drugo pa tudi, kaj smo mi v odnosu do te obleke, kako jo sploh izberemo, kaj z njo počnemo. Tako da bom Lejo zdaj predstavila z pomočjo tega, ker tisti, ki je še ne poznate, boste morda presenečeni, kaj vse je Leja zasejala, ne samo na tej slovenski ravnini in prostoru, ampak tudi v mednarodnem. In to pod sloganom Več vem, manj potrebujem. Ta slogan zelo paše v to, o čemer se pogovarjamo. Se pravi, več, ko imamo informacije, bolj, ko smo ozaveščeni, manj vidimo, da nekih predmetov potrebujemo, pa mogoče več dobrih odnosov. Tako da Leja je strokovnjakinja za celovito podobo osebnosti, v angleščini temu rečemo image consultant, in bova se dotaknili tega, kaj vse to zaobjema, in s tem se ukvarja že več kot 25 let, čeprav ji ni videti. Tako da z njo so tudi njene knjige. Zakaj? Ker je pionirka na področju razvoja ravni oblačenja. Ravni oblačenja pomeni, kaj je za kakšno priložnost primerno. Če gremo na koncert, je ena raven oblačenja, če gremo na rojstni dan, malčkov, je ena druga raven oblačenja. Tako da zelo inovativno in tudi, kot sem rekla, zelo prepoznavno v širšem mednarodnem, tudi strokovnem prostoru. Leja svetuje, izobražuje v različnih izobraževalnih inštitucijah, podjetjih in oblikuje tudi uniforme in službena oblačila. Spet nekaj, kar je zelo pomembno, če smo v nekih okoljih, ki zahtevajo to vrstna oblačila, kako se tega lotiti, kako tudi to zasnovati in vzdrževati. Ima pa studio, v katerem svetuje posameznikom, tako da vsak je lahko tudi ena na ena z Lejo in se posvetuje o tem, kako svojo neko podobo v celoti izražati tudi skozi oblačila, skozi barve, skozi nek svoj slog, ki je primeren našemu načinu življenja. Tako da predava veliko, kot sem rekla, je pa tudi izobraževala se veliko v Mednarodni šoli za protokol in diplomacijo ISPD v Bruslju. Predtem je v Londonu pridobila naziv CMB Image Consultant in to si bila ena prvih, in po izobrazbi pa je univerzitetna diplomirana inženirka oblikovanja tekstilij in oblačil. Zakaj govorim vse to? Zato, ker tudi goste, ki jih bomo imeli, kot rečeno, začenši z Lejo, so strokovnjaki na svojem področju, ampak strokovnjaki, ki znajo približati to temo. Se pravi, ne da to ostaja samo mogoče v nekih akademskih ali pa zelo strokovnih krogih, ampak res, da to pride do slehernega od nas. Tako da, kar se tiče knjig, jih lahko pol pogledate, mogoče se kdo odloči tudi za nakup, vse je možno. Zdaj se bova pa zapodili, Leja, v vprašanja. Tako, in zdaj mogoče še toliko, da naredimo en okvir tega našega druženja danes. Midva bova imeli približno 40 minut najinega pogovora, potem pa pridete na vrsto vi.
Tako da si kar vmes že lahko malo zastavite vprašanja, na katere bi si želeli odgovorov, in bomo zelo v sproščenem slogu nadaljevali in zaključili, tako da upam, da boste vsi odšli z vsaj eno novo idejo, kako na področju oblačenja, življenjskega sloga, oblačil nekaj narediti bolj trajnostno, bolj krožno. Tako da, Leja, jaz sem tudi, ko smo se pripravljali, rekla, vedno govorimo, kako so spremembe potrebne, a ne? Že Gandhi je pa rekel, bodi sprememba, ki si jo želiš videti v svetu. In bi jaz začela kar z nama, a ne? In s tem, kakšni smo danes prišli in koliko smo midve pričevalki nečesa, kar je lahko trajnostno in krožno. Evo, kaj bi ti rekla na svojo podobo, na mojo podobo? No, mogoče bi jaz rekla, če kupite bele hlače, poglejte, kaj piše na všivni etiketi, kako jih negujete. Ne? In velikokrat piše, torej se ne pere doma, ne? Velikokrat celo piše, je znak, ni možno pretročno, pa tudi v čistilnici. Ne? To je, pomeni, sploh ni možno očistiti. To je zelo nesramno, tako da če je kakšen dober pravnik po moje, tukaj lahko hitro zmaga. Ne? Ampak zdaj v prihodnosti menda bo tudi sprejet zakon, da ne bodo več potrebne všivne etikete. Tega tudi ne razumem, ampak tako je. No, ampak kaj sem vam hotela povedati od svojih belih hlač? Torej, tudi če piše, ne, na teh mojih hlačah piše, da jih ne smem prati doma, ne, ampak jaz jih seveda perem ročno, to ne pomeni, da dam na program ročno, ampak da jih dejansko ročno s svojimi rokami operem. V bistvu vsa svoja lepša oblačila perem ročno. In pol ženske velikokrat reče, tega jaz ne bom delala, to je preveč časa. To je na primer 20 minut vsako soboto. Ne? Meditacija. Ja. Da se vrnem na te moje bele hlače. Torej, verjetno niso tudi vaše tako zelo umazane, na primer, ko jih perete, ampak zagotovo se pa umaže rob. In veliko, če greste v trgovino kupiti kakšne razne sredstva proti madežem, ne, ta sredstva so zagotovo strupena. Ne, mislim, saj veste, tudi roke vam uničijo, ne, zelo hitro. Tako da jaz za madeže uporabljam navadno belo, trdo Ajax žajfo ali pa ne vem, tudi drugih blagovnih znamk, ampak več ali manj vsi poznamo Ajax. S to žajfo gre vse proč. Torej, vsi madeži, ta moj bel rob, ga lepo malo namažeš tisto, ne, podrgneš in se čudovito opere. Tako da ni vam potrebno kupovati ne vem kakšnih sredstev, ki so ponavadi tudi dragi, ali pa imamo tudi zdaj razna sredstva za razne madeže, ne, in delamo umetnost iz tega. Tako da to je moj nasvet, ki zares funkcionira. In pa seveda, jaz 100-krat premislim, preden kupim, ne, tako da to, kar imam danes oblečeno, imam že oblečeno 6-krat, torej če smo v tisto, kar ste danes oblečeni, če ste oblekli 6-krat, ste že eko. Ne? Torej, nad povprečjem. Podaljševanje življenjske dobe izdelkov je ena od zapovedi. In seveda ena izmed takih ključnih nasvetov, ki se jih bova pa tudi midve držali, ne, torej kupaš komplet usklajenih oblačil. Bova prišli. To je tako. Torej, ampak jaz sem zagledala te hlače, se nekaj take hlače pa meni pašejo, ne, ampak ni bilo nič zraven. Ampak jaz sem večkrat tudi z mojimi strankami po trgovinah in dejansko čez 3 tedne je bila pa potem ta majica. Tako da včasih se zgodi, ne, ampak vi verjetno niste veliko strankami po trgovinah, tako da dajte na vsak način se potruditi, da dobite takrat, ko se odločite, da boste kupili, da kupite komplet usklajenih oblačil. Ja, no, super mi je, da sva pri tem začeli, ne, ker si rekla... Kaj pa ti? Aha, no, se bomo vrnili še k meni tudi. Ampak ravno, ko govorimo o krožnem gospodarstvu, ne, dostikrat rečemo, joj, to so pa neki novi koncepti, ne, to je pa nekaj zapletenega. Ne. Zdaj, če definicijo zelo na kratko povemo, ne, je to, da stvari, ki jih kupimo, ali pa storitve, ki jih ustvarimo, naj trajajo čim dlje. In to, kar si zdaj ti povedala, je ravno to. Če znamo prav vzdrževati, če znamo prav delati, se pravi, vračamo se na nek način k eni zdrave pameti naših babic. Ja. Tako je moja babica prala. Ampak velikokrat ljudje tudi ne pomislijo, da so oblačila različno umazana. Torej, nogavice so najbolj umazane in vaša majčka je samo mogoče malo prepotena. Ona rabi samo tako, da jo malo preplaknite, nogavice pa dejansko rabijo pred pranje. Tako da
moj nasvet, kupite čim več nogavic, da jih boste prali enkrat na 10 dni. Samo nogavice skupaj. Ja. Potem Slovenke mi velikokrat rečejo, z mojim strojem je nekaj narobe, žare nogavice. Kaj sam en pa. Tako se vam ne bo zgodilo s pralnim strojem, ni nič narobe, ampak to je tako res dober recept. Ja. Tako da negovanje, zdaj, da se bom jaz tudi k sebi vrnila, žogica, ne, jaz rečem dostikrat, jaz smo pa veliko teh nastopov, se ti tudi enako, ne, in je potem za ženske rečemo, vsakič se mora, kaj bom oblekla, ne, vsakič je drugačen, vsakič se gledamo, kako je pa danes oblečena, je urejena, ni urejena. No in jaz sem se tle osvobodila, moram reči, da zelo velikokrat isto stvar oblečem, ne, in tole, če greste pogooglati, tole je že napol moja uniforma, ampak se ne vznemirjam, ne, zato ker je en kos, ki je od naše ljube Mateje Benedetti, ki je trajnostno že, kar se tiče materiala, lahko je ga vzdrževati, potuje z mano posod in tako. In zdaj, če se recimo, in na ta način je meni nekaj trajnostno, da spet, da sem zbrala nekaj, kar je že v smislu materiala, podprem slovensko oblikovanje, to se mi zdi tudi zelo, da lokalne stvari podpiramo in potem, da imaš to čim dlje. In da se tudi mi med sabo potem, rečem, ne vrednotimo potem, a imaš vedno nov kos. No, mogoče, če se tega dotakneva, ker imaš tudi to ravneh oblačenje, bova pol, ampak to, koliko je to, kako smo urejeni, povezano z našimi vrednotami in s tem, kako pol drug drugega ocenjujemo. Ne? Kako se ocenjujemo, ali pa kolikrat oblečemo kos ali pa komplet oblačil. Tako, skrajnost je bila, ko sem imela eno stranko in je rekla, dajte mi povedati, kolikrat pa imam jaz lahko en styling oblečen, ko ona je delala pač v enem podjetju, kjer je bilo tudi več žensk zaposlenih. Ne? Sem rekla, ne vem, mislim, lahko vsak teden. Je rekla, kako vsak teden, jaz pa zmeraj gledam, da imam tako garderobo, da sem vsak dan v mesecu drugače oblečena. Ne? Se pravi, 20krat vsaj. Ne? Ja, vsaj 20. Tako da njej se je to zdel, ne vem, ali je to kaj prebrala, ali se to med ženskami pogovarjajo. Ne? In to absolutno ne drži. Ne? Sej mi, hvala Bogu, oblačila lahko res uperemo. Ne? Torej, nima smisla, da res gledaš, kako si, ali pa za različne dogodke, kako si oblečen. To mi tudi kakšne ženske pravijo na večernih dogodkih, pa ne moram biti isto oblečena. Jaz tega res ne razumem. Ne? Zakaj? Zakaj na dogodku ne moreš imeti ene lepe obleke, ki je del tvojega sloga, pa da jo oblečeš 2krat, 3krat. Tako da je to nekaj, kar ne vem, zakaj se je to zakoreninilo sploh v glave, naše glave žensk. Pravzaprav moški nimajo tega. Ne, pa moški ima tudi obleko, isto večkrat, za zvečer sploh. Tako da z vidika zdaj čisto strokovnega te tukaj sprašujem. Se pravi, če ponavljamo nek kos oblačila, če ga večkrat oblečemo in če smo enako, to ne pomeni, da smo neurejeni ali pa da ne spoštujemo nekih pravil. Absolutno. Mislim, hvala Bogu je to prišlo tudi nekako do žensk, ki vplivajo s svojim zgledom na druge. Naprimer, vem, da je Kate Middleton je začela nositi oblačila, torej, da ni vedno v novo obleko oblečena, potem Meryl Streep, kar nekaj žensk, ki jih mediji spremljajo. Mediji spremljajo, tako, hvala. Mislim, da bojo prav res te ženske mogle začeti tako razmišljati, pa biti zgled. Ja, in tle še ena tema, kadar se pogovarjamo o trajnosti, zdaj spet v tem balončku zelenem, če rečem tako, je dostikrat potem pridemo do tega, da kako so neke stvari sploh prezentirane, predstavljene, kako se počutiš, ko jih kupuješ, če greva zdaj oblačilom iz druge roke, second hand, naprimer. Lahko je to trgovina, ki ima vse nametan in je vse grozno, lahko je pa to lična trgovina, kjer so res lepo urejena oblačila, kjer sploh ne veš, da je to iz druge roke. Koliko je to pomembno tudi, kako se te stvari predstavijo, ponudijo v odnosu zdaj do nas kot nekih strank. Gotovo. To, da si želimo kupiti, nekateri si želijo kupiti obleko iz druge roke, se v tem dobro počutijo, drugi pa ne.
In jaz oboje sprejemam. Ne. Bistveno je, da veš, kako se ti počutiš. Ne. Enostavno eni pravijo, to je druga energija, jaz tega ne morem obleči, ampak tudi ta, ki ne kupuje rabljena oblačila, ne pomeni, da ni trajnosten. Ne pomeni, da ni trajnosten. Ja. In pa zdaj trgovine, naprimer, če pogledamo tudi second hand trgovine, naprimer, jaz sem bila v Londonu pred kratkim v nekaj parih, ne. Dejansko tudi tam niso tako zelo urejene, ne, in verjetno marsikoga tudi moti vonj, ne. Tega ne razumem, zakaj. Zakaj ne bi bilo lepo, zakaj ne bi bilo urejeno, bolj čisto in mogoče tudi lepše predstavljeno. Velikokrat ljudje sploh torej prodajalci ali pa vodje trgovin niso pri tem dovolj pozorni. Če vi vidite tudi trgovine z novimi oblačili, včasih so na stojalih zmečkana oblačila. In jaz potem včasih kar rečem, poglejte, kako je to zmečkano, pa kako boš prodal zmečkano. In obstajajo zdaj te likalniki parni, stoječi, ki lepo in zelo hitro lahko zlikaš. Tako da te mlade punce velikokrat tega sploh ne opazijo. No, pa pol smo seveda pri tej temi likalnika tudi. To se bova še dotaknili, sem še malo pri tem nakupovanju, to je tudi ena dobra tema. Če ostaneva, zdaj sva rekli, trgovine second hand, recimo za razliko od to, kar si omenila v Skandinaviji, Danska, Švedska, Norveška, recimo tam imajo, pa ne vem, če ste potovala, v trgovinah, ki so rečemo navadno, klasične trgovine imajo kornerje, ki so second hand, vključeni v trgovino in ti, če nisi pozoren, da tam piše second hand, niti ne opaziš. Tako lepo je to predstavljeno. Se pravi, da to postane nekaj enakovrednega, da se ti kot kupec potem odločiš, rabim nov kosta, pa mogoče ta. Tako da ta dizajn, to kako k temu pristopamo in potem tudi mi, kakšni smo, ker to je spet en stereotip, je tudi ta, če si urejen, ti sigurno ne moreš biti trajnosten. Kakor da bi zdaj moral pokazati, da imaš malo razparan, ali pa, kaj pa v tem mitu spet, ker tako pa vidimo, da ko so kakšne aktivistične akcije, če je en malo lepše oblečen, ta že ne more biti naš, da se spet začnemo kar izločati. Tukaj gre za kulturo oblačenja. In kakšen je tvoj odnos do obleke, tudi govori, na kakšni razvojni stopnji si. In velikokrat je naš odnos do obleke pogojen z našo preteklostjo oziroma z našo vzgojo. In dejansko, naprimer, ko smo se začeli zavedati tega problema oblačil in hitre mode in oblačil, ki resnično zastrupljajo zemljo, so bili verjetno najprej tisti alternativci, tisti, ki so se odločili za oblačila, rabljena oblačila. In morda, ne vem, kakšna je bila pa njihova kultura, ne vem. Tukaj mogoče, jaz to zelo povezujem, kultura obnašanja, kultura oblačenja, kultura življenja. Naprimer, moje stranke, jaz jim dam tako skupni imenovalec, so vedno razmišljujoče stranke. In zdaj prihajajo tudi mladi k meni v studio. Naprimer, tak luštan primer, sta prišla pa dva par IT-ovca, ki sta bila pa resnično tako, na pol čista. Najprej higiena. Pa tako zdelane kavbojke, t-shirt z napisi in seveda supergice in ste rekli, lejte, mi dva ne znava drugače, naju niso naučili drugače, ampak zdaj pa naša firma že zrasla in morava iti tudi na tujino na sestanke. In vidva, da enostavno ne znava, ne želiva pa trošiti. Torej, ne želiva pretirano nakupovati, ne poznava blagovnih znamk, ne hodiva v trgovine, ne želiva pač porabljati preveč časa za nakupovanje, ampak pripravljena stva kupiti dobre kose, ki jih bova nosila do izrabe. Tako da je vedno več, saj jaz imam stika z vedno več mladimi, ki res razmišljajo, ki so ozaveščeni in skušajo kupiti kakovostna oblačila.
Zelo dobro. Ker kot smo rekli, ko sledimo načelom krožnosti ali pa trajnosti, imamo to lestvico 9 rejev, malo teorije, in prva je refuse, se pravi, da se sploh ne odločiš, da boš nekaj kupil ali pa na novo ustvaril. In to recikliranje, o katerem pa najraje govorimo, je pa čisto od spodaj. Je še vmes vse, popravljanje, vzdrževanje in to je recimo ravno za oblačila zelo pomembno. Zdaj, ko si rekla, preden se mi odločamo za nakup, kaj pa s temi našimi omarami doma? Kako bi pa pristopili najprej k tej prvi domači nalogi, da mi to odpremo, pogledamo in kaj se pa zgodi? Ja, res, to je res najbolj pomembno. A veste, koliko odstotkov ima povprečna Slovenka oblek v omari, ki jih ne nosi? 70. Ja. Povprečje je 70. Ki jih ne nosimo. Oblačil, ki jih ne nosimo. Tako da, pol vam pa naprimer, če to pretvorimo v strošek, finančni strokovnjaki pravijo, da bi lahko porabili od 5 do 10% mesečne plače za oblačila, da bi bilo to nekako v okviru razumnega trošenja. To potem pride na povprečno mesečno plačo približno 750-800 evrov na leto. Ampak, če ste vi 70% slabo kupili, ste v 7 letih vrgali v zrak 3800 evrov. Torej denarja, pa na zemljo oblačil, ki škodujejo zemlji, se ne razkrajajo, odvisno, kaj ste kupili. Tako da, pogled v lastno omaro je res ta prva stvar. Tako da, ko k meni pridejo na svetovanje moje stranke, jim rečem, prineste sabo 3 kovčke oblačil. Joj, pa katere ne izberem, kaj ne prinesem? In rečem, lahko greste kar od začetka in dajete v kovček, brez selekcije. Lahko se pa tudi sami odločite, pa že selekcionirate in prinesete tisto, kar ste v dvomu, tisto, kar pa veste, da ne boste nosili, pa date proč. Tako da je to, mislim, zagotovo tudi osvobojajoče. Zato je bila ta Marie Kondo, ki jo verjetno vsi poznate, ki je oblikovala sistem pospravljanja, ne samo garderobe, ampak cele hiše, po sistemu, ki je izvorno sistem 5S, ki so ga izumili Japonci, in to je sistem urejanja proizvodnje. In veliko slovenskih dobrih proizvodenj je urejenih po tem sistemu. Torej, da imaš vsak kos na pravem mestu in vedno ga vrneš na to mesto, in tudi seveda izračunavajo, koliko gibov naredi delavec. Optimizacija delovnega procesa po sistemu 5S. In ta zadnji S, S so izrazi japonski in zadnji je ohranjaj. Torej, najprej moraš dati vse na kup, tako kot pravi Marie Kondo, torej vse oblačila daš na kup, potem jih razdeliš, potem jim najdeš svoje mesto, potem jih po posebnem sistemu zložiš in na koncu moraš to ohranjati. Ta seveda 5. del je zelo težek, ampak če imaš dober sistem, je tako dokaj enostaven. Tako da zdaj, če bi mi odprli te omare, to je prvi korak, se pravi, ki imamo tole temo danes, za to, da bi šli na to pot neke spremembe, najprej začnemo z omaro. Jo odpremo in sortiramo, kaj ne. Kaj pa pol, če imamo v tej omari, pol pa recimo, da rečemo, bomo šli pa zdaj v nakupovanje, in imamo določene stvari, ki so nam všeč, recimo nek suknjič ali pa neke hlače, tako kot si ti rekla, si začela s hlačami, in so nam sicer všeč, ampak nimamo nič za zraven. Kaj pa potem? Torej, z enim kosom laufati po trgovinah je skoraj da misija nemogoče. Zelo, zelo težko dobimo potem. Ampak, ne vem, če se potrudite, lahko. Ne morete pa imeti kar nekaj znanja. Tudi, na primer, barve, če želite barve kombinirati, pa bi hoteli biti mogoče bolj kreativni, si lahko pomagate mogoče s Pinterestom, lahko vržete noter, ne vem, how to match yellow. In potem dobite zmeraj zelo zanimive fotografije z različnimi kombinacijami oblačil. In to je že ta prva stvar, na primer, da se lažje odločite za barvo. Potem je treba kombinirati material in tudi kombinirati proporce. Tako da je precej zahtevno z enim kosom, ampak če se potrudimo in če imamo nekaj časa več, potem lahko to speljamo. Še mogoče je ena taka zabavna na temo ene moje stranke.
me je poklicala in rekla, gospa, jaz imam velik problem. Ne? Jaz mislim, da imam celo bolezen. Ne? In rekla, jaz imam ogromno oblek v omari in jaz sem prepričana, da imam kompulzivno motnjo kopičenja. Ne? In je prišla k meni, že obupana. Ne? In je rekla, se nekaj prineste 3 kovčke oblačil. Je rekla, nemogoče. Rekla, jaz bom mogla priti 3-krat ali pa 4-krat. In je imela zelo prijaznega moža in je prinesel te kovčke 3-krat. Več kovčkov, ampak ona ni imela te bolezni, ona se ni mogla ločiti od starih oblačil. Ona je imela majčke iz gimnazije, bila je pa, ne vem, okrog 60 let. Torej, vse lepo spravljeno in rekla, jaz jih tudi včasih preperem, pa zlikam, rada likam. Tako da, ampak ona je bila, po eni strani bila obupana, tudi zato, ker je vse to bremenila. Torej, ta navlaka vse bremeni, tudi naše najožje, našo družino. Prostor nam tudi jemlje. Pa prostor, seveda. Mislim, če pomislite, koliko je kvadraten meter vreden v centru Ljubljane. Da imamo not obleke, ki jih ne nosimo. Skratka, zelo neracionalno. Ona je bila pripravljena in to je bilo tako, mislim, tudi zame je bilo, mislim, krasna izkušnja, ker ona je bila pripravljena in smo midve vse selekcionirali in potem je seveda prišel mož in smo vse, torej kovčke, en kovček, ki je bil v redu, drugače imam pa jaz vreče v studiu in potem, ker ne želim, da gre nazaj to v kovčke, in se rekla, boste, ja, bom jaz podarila prijateljicam, je prišel mož, ne boš podarila, in sta peljala na Karitas vse direktno, ker ni želel več, on je bil res. Da spet pride to nazaj domov. Ja, in to je bila taka res super zgodba, tako nepozabna, kako, ampak ona se je odločila, ona se je res odločila in je zbrala to moč, mislim, to res rabiš neko življenjsko moč, da se lotaš take omare. To je ta sprememba, radikalna sprememba na nek način, ki je majhna, tako z vidika planeta, ampak za posameznike. Mislim, da res v takem primeru rabiš eno pomoč, se pomoč je lahko tudi kakšen človek, ni treba, da je to profesionalna pomoč, lahko je tudi ne vem, prijatelji, znanci, ne vem. Ampak rabiš enega policaja zraven, ker sam se zaciklaš in ne prideš ven. Ja, tako da zdaj sva že kar, se pravi, najprej bomo to omare pogledali, potem, da naredimo to selekcijo, kaj gre ven, kaj ostane. Potem dokupimo lahko, smo ugotovili, kar je sicer težko, ampak še bolje je, da kupimo komplete. In to, kar si še rekla, se pravi, ko enkrat naredimo ta red v omari, je pol ta princip, nekaj gre ven, če gre nekaj not. Če eno stvar novo kupimo, a je to tudi... A ti se tega držiš? Jaz sem omejeno število obešalnikov. Si pol kdaj zgoljufam, pa dam 2 srajci na enega, priznam. Ampak načelno jaz imam raje dalj časa stvari pa manj, ampak se zelo dobro počutim, če zamenjam. Recimo, se ti me poznaš, jaz sem tudi tak tradicionalist, imam črne hlače in potem, ko te črne hlače niso več, spet nove črne hlače, zelo dolgočasno. Ampak a je to tudi, mislim, kako se lahko sami malo nadzorujemo, to zdaj iščem te trike tvoje. Zdaj, zagotovo je ta varovalka, ampak mi se moramo odločiti, torej se odločiti, vedno bom kupila komplet usklajenih oblačil. A je to, ne vem, so to nova oblačila, a greste v trgovino z rabljenimi oblačili, in to je odlična varovalka, ker, naprimer, če mi kupimo komplet, seveda za to tudi potrošimo nekaj več denarja. In potem smo, in še en nasvet, naprimer, ki se ga kakšne ženske držijo, kupuje se na začetku sezone. Razprodaj ne maramo. Ne. Na razprodaj, torej, zdaj sem pa res, bi rekla, toliko let, enkrat sem mislila, da ne bom pomagala pri nakupih, da je bolj pomembno, da nekaj napišem ali pa, ne vem, predavam ali to. Ampak zdaj to zelo rada delam, ker grem iz teorije v prakso, pa iz prakse v teorijo in tako je zabavno in osvobojajoče. Torej, iz prve roke, blagovne znamke, ki niso del hitre mode, imajo na začetku sezone lepe kose. In ko boste vi kupili en lep kos, torej na začetku, jaz pravim, smo kralji v trgovini. To je užitek, ker so vse barve, vse velikostne številke in takrat naredite en dober styling. Do razprodaj ga boste vi oblekli že 12-krat, ne samo 6-krat. In takrat nam ni treba delati kompromisa. In
naprimer, če ta je varovalka, po moje, odločitev, ne kupam komplet usklajenih oblačil, no, pol so pa tukaj barve. Jaz delam torej barvno analizo na podlagi barve kože, oči in las, vam določim, katere barve vam pristajajo. To je postalo zdaj tudi zelo moderno. Sploh Korejci so na TikToku zelo intenzivni pri teh barvnih analizah in včeraj sem imela eno mlado punco na svetovanju, ki je že skoraj kupila letalsko karto v Korejo za barvno analizo. Pol je pa vendarle pogledala, če je v Sloveniji še kakšen. No, zelo trajnostno. No, ampak zdaj pa moja izkušnja, ker sem začela govoriti o barvah. Dejansko barve imajo določeno frekvenco in dejansko vplivajo na nas. In jaz sem se odločila, da ne bom kupovala več črne. In to je odlična varovalka. Torej, zdaj se spomnim zadnjega, ko smo bili s sestro, je ona dobila krasen črn plašč usnjen, ker si ga želim res zelo dolgo. In gledam in sem rekla, pa daj si ga vzem. Jaz sem rekla, in pač ne kupujem več črnega. In sam pogledam etiketo in rečem, koliko sem prešparala. Tako da, če se odločite, ampak to je, včasih je težko ostati pri takšnih odločitvah, ampak to so odlične varovalke, da ne trošimo in da sledimo nekako svojim načelom. Zdaj pa še en skušnjava je pa splet. Kaj pa nakupovanje preko spleta in tvoj odnos do tega? Časovno tudi jaz večkrat pogledam in sem jezna vsakič sproti, ko začnem gledati pa iskati, zaradi tega, ker gre ogromno časa. To je ena. Absolutno več, kot pa če greste v trgovino. Potem ne moramo pomeriti. In potem, hvala Bogu, so prišli zdaj ven podatki. Torej, trgovci, ki imajo samo online prodajo, z kosom, ki ga vi vrnete, imajo 24 evrov stroškov, ker ga morajo pregledati, morda dati v čistilnico, zlikati in ponovno zapakirati. Kar je absolutno, še posebej, če gre za hitro modo, preveč, torej gre na uničenje ali pa na odpad. In to so že začeli, to sem že brala, da Amazon dela tudi s tehnično opremo, in z oblačili pa zagotovo. Tako da v prvi vrsti bi jaz rekla, ko kupite oblačila na spletu, naprimer moja nečakinja, maturantski ples nekaj let nazaj, je rekla, jaz sem kar 5 jih kupila, veš, da bom pomerila. Dobro, okej. Čez en teden jo vprašam, ali je bila ena v redu? Ja, je bila, sem se odločila za eno. In tiste 4, moram vrniti. In sem jo vprašala čez en mesec, a si vrnila? Veš, da zdaj sem pa prepozna. Tako da ni edina, to je ogromno mladih punc, ki enostavno ne vrnejo, zamudijo tisti čas in to ostane doma v škatlah. Nekatere pa tudi konkretno, enkrat na seminarju je bila ena mlado dekle z uspešnim podjetjem, ki verjetno si je lahko kar privoščila, in je rekla, jaz se ne ukvarjam, jaz to kar klikam in kar ni v redu, pol podarim prijateljicam. Tega pa absolutno ne delamo. Torej, če za nas ni dobro, zakaj bi bilo za prijateljico, in ona verjetno ne bo nosila, bo mogla dajati naprej in tako naprej. Spet nekaj, česar ne rabimo. Tako da, že če kupimo na spletu, je super, da poznamo blagovno znamko, super, da poznamo svojo velikostno številko in da zagotovo vrnemo. Poznam pa torej spletne trgovine od trgovin, ta oblačila pa zagotovo, torej tisti, ki imajo trgovino in spletno trgovino, zagotovo grejo ta oblačila, ki jih vrnete nazaj na police. Torej tisti, ki so pa zgolj spletni trgovci, pa si morajo pač tako da ta skušnjava, tudi raje gremo na sprehod ali pa nekaj drugega naredimo, kot da te ure klikanja porabimo in potem po možnosti prispevamo k temu, da to konča še v sežigalnici in nekje druge. Razen, kot si rekla, če vemo blagovno znamko, velikost in da je ni v trgovini, pa jo kupimo. Tako da tudi na to misliti. Zdaj pa, ker si omenila prej ta likalnik in pranje in vzdrževanje. Se pravi, zdaj smo v omaro pospravili, nekaj smo nakupili, komplet, če je možno, in zdaj to vzdržujemo. In kaj je zdaj s temi likalniki se zgodilo? To je zame novost. Ogromno mladih nima likalnika doma.
A ga ti imaš ta, ja? Torej, likalnik. Če nimate likalnika doma, jaz predvidevam, da nimate en fajn bombažne srajce in da nimate volnenega puloverja. Ne? Volna je božanski material, ne? Sploh tisti, ki vas zebe. Ne? Mimogrede, volnen pulover ženske dosti težje kupimo kot moški. Moški imajo več kakovostnih oblačil, bolj kakovostne materiale, njihova oblačila so bolje zašita, pa manj plačajo za ta oblačila kot ženske. Ne? Torej, volnen pulover absolutno pa morate oprati ročno. Ne? Ker tisti programi tudi za volno v vašem pralnem stroju ne operejo tako lepo puloverja, tako nežno, ne? Torej, ročno ga operete, posušite na ravnem in potem se zlika z zelo nevlažno, z mokro krpo. Ne? Najboljša je tetraplanica. In vi date to plenico čez, likalnik se ne sme dotakniti volne. Ne? In potem, ko vi date krpo dol, bodo vse dlačice se lepo postavile na svoje mesto in bo pulover lepši, kot ste ga kupili. Ne? Tako da volna diha, volna je spet, saj veste, da je volna spet nazaj prišla v šport. Ne? Saj imamo ogromno funkcijskih materialov. Ja, saj dobro, saj so, kakšni materiali funkcijski so super, ampak volna je tudi, naprimer, volna sprejme skoraj polovico vode svoje teže, brez da bi mi sploh to čutili. Ne, zato, če imate vi volnen suknjič, a veš, da me je manjca povedarila enkrat in volnen suknjič. In ga imam še zdaj. Ne? In ko je mrzlo, ne, si mislim, zdaj bom dala tistega. Ker res, ko je mrzlo, jaz takoj asociacija, ne, zdaj bom dala nekaj volnenga. Ne? In ti daš še zmeraj čisto aktualen. No, tako da volna, ja, to sem hotela reči, ko sem se spomnila na ta suknjič. Ne? Če imate vi ali pa moška obleka volnena, ne? Zato, ker sprejme toliko vlage, ne, jo moramo mi vedno obesiti na obešalnik, ko jo slečemo. Ne? In potem se 100% volna, ne govorim zdaj v puloverju, pletenem, ne? Ampak v obleki, naprimer suknjič, obesite, se pod lastno težo zravna. Tako da načeloma dobre obleke ali pa hlač 100% volne niti ni potrebno likati. Če pa vi to vržete na posteljo, včasih se tudi to zgodi, če smo utrujeni, ampak boste videli, da zjutraj so tako nepovratno zmečkane, ker se v zmečkani obliki posuši. Ne. Tako da likalnik je tudi zelo lepo dezinficiran, naprimer kuhinjske krpe je še vedno je tako čist ok, če jih kakšna tudi zlika, ne, ker jih zagotovo dezinficiraš. Je pa naprimer če mi nimamo likalnika, no ta je pa ti povej, kaj to pomeni, če nimaš likalnika, kaj narediš z bombažem? Ne, pa lan recimo. Ja. Sem pa recimo pol oblek ne oblečen, ker so zmečkane. Aha. Ja, in zdaj, hvala, vidiš. Ja. Tudi malo zelo mehno omaro in potem me itak mine. Ampak zdaj, ko se veseliva in bo imela veliko omaro, sem se oba zadala, da zdaj bo zlikala. In nosila vse, kar imava, ker je škoda. Zdaj pa vem, kaj ti bom kupila za poročno darilo, kad še nisem nič. Bravo! Evo, zdaj pa ne vem, a boš vesela ali žalostna. Tako da to so te zagate, ne, s katerimi se potem srečujemo in kako neracionalni smo spet naprej, to, kar si zdaj ti rekla, ne, imaš lepe stvari, ki zato, ker jih nisi zlikal, stojijo tam, ne, ker greš hiter, se bom oblekel in ne. Lana, ne, kar si omenila, lan je, naprimer, če greste po Trstu, ne, koliko je žensk v poleti oblečenih v lan, ne, ker je tudi delno antibakterijski, uporabi se v bistvu celo tkanino s steblom, ne, ker
je popolnoma nezahteven za rast, ne, torej raste brez raznih pesticidov, ne, in zato je lan čist od začetka do konca, ne, zelo trajnosten material. Je pa res, da je lan in lan, a ne, kakšni so res taki lepi, mehki, ne, je lahko pa zelo tok, ampak s časoma se tudi malo mehča, se malo leže. Lan moramo polikati, ampak potem dober lan se tudi lepo zmečka. A ne? Torej je zmečkan, potem seveda takoj, ko ga oblečemo. Še mimo grede to, ne? Naprimer imaš srajco laneno, pa jo zlikaš tik pred zdajci. To pa velikokrat tisti moški, ki sami likajo, a ne? Oni zlikajo zjutraj, ne? Preden se oblečajo. A ne? To ni dobro, ne, zaradi tega, ker je vse, torej material je vlažen, a ne, in ti prideš v službo čizmečkan, ne, bolj kot pa prej si likal, ne, tako da, ja, se mora razviseti, ne, srajca se da na obišalnik, sploh pa, no, če ste vi zlikali ta volnen pulover, tako kot sem vam svetovala, ga morate pustiti čez noč, mogoče na kavču, a ne, da se to lepo, ne ga dati v omaro, ja. Zdaj sva super veliko teh nasvetov polovili. Zdaj bova naredili samo še en odvod do malo širše slike, nasploh, kaj se dogaja z to tekstilno oziroma modno industrijo, da malo tega nam še približaš, pol bomo šli pa na vprašanja, ki so lahko vsakovrstna. Tako da mogoče samo še ta odvod, a ne, do tega, zdaj smo govorili na osebni ravni, kar nas najbolj zanima, in zdaj, kaj lahko pričakujemo na področju sploh mode in tekstilne industrije. Vemo, da je velik pritisk na tako imenovani fast fashion, a ne, in na to recimo Francija je uvedla, da leta 2025 ne bodo dovolili več oglaševanja teh hitrih blagovnih znamk. Jaz se Zara to nikoli še ni naredila. Mislim, že oni delajo na psihologiji. Ne? Ja, ne? Kako bojo ena smernica, potem druga, kako oblačila vzeti res nazaj, a ne? Da ne grejo v ta sama znamka, ne? Da jih jemlje nazaj in jih potem popravlja ponovno, daje na trg, recimo tako kot Patagonija naredi, ko različne jakne zbere in potem naredi novo jakno iz starih jaken in ima enako ceno kot nova, ne? Ampak je dejansko unikatna. Tako da kaj ti vidiš, da je tisto, kar je dobro vedeti o sami industriji, kar prihaja in na kar lahko smo recimo pripravljeni ali pa... Naprimer, to je res že kurativa, ne, enostavno, in je zelo drago, tudi naprimer recikliranje materialov, mešanice je skoraj da nemogoče, to je zelo drago, ne, in to se v Mariboru imamo en tak stroj, ne, ki to znajo narediti, ampak to je drago, ne. In tudi vem, da tle pri Patagoniji, oni, naprimer, kaj pa zadrga, kaj pa medvloge, to je tako, mislim, res je vse vprašljivo, res zelo drago, da gre pod temo trajnostno. Jaz sem prepričana, da je najbolje, da mi tisto, kar kupimo, nosimo do izrabe. Pa tudi, če kupaš iz hitre mode, a veš? Se pravi, to torej, bi bilo... Kar kupaš, torej, ali kupaš ne vem, priljubljeno blagovno znamko, hitro modo, greš v trgovino, si tudi rečeš trgovina z rabljenimi oblačili, pa je vse po 5 evrov, pa domov prineseš 20 kosov, ki te bremenijo. Tako da tisto, kar kupiš, nosiš z veseljem in te oblačilo radosti. To se mi zdi krasno od Marie Kondo, ki pravi, od katerega oblačila se ločiš, ločiš se od tistega, ki te ne radosti. Torej, ali pa tudi od predmetov doma, se vprašaš, ali me to radosti. To je zelo dobro pravilo. Da pogledaš. In to, kar si zdaj rekla... Lahko samo še nekaj, naprimer pri tem stylingu. Ko kupaš, če se ti želiš ta komplet usklajenih oblačil obleči naslednji dan, zagotovo si dober kupil. Aha, to je ta prva kontrola. Se pravi, nekaj sem prinesla domov. Ko mi čakam. Ko mi čakam. Slabo vestijo, zakaj? Pa še nekaj, pred kratkim sem pa imela eno zanimivo stranko, ki prodajajo metražo. In je rabila obleko za poroko kot svatinja. In je rekla, ok, super, je bila ful zadovoljna, res lep komplet dobili.
Najbolj me pa žre, da ne morem zdaj tega oprati, ker je bila poroka že naslednji dan. A ne, se nekaj to zato, ker veste, kaj se dogaja s tkanino. Ona kupuje bale, a ne hodi kupiti. In to so, mislim, to tudi, naprimer, sploh tisto, kar pride iz Kitajske, iz Južne Azije, to so v teh boksih, ne, mislim, dajo določena sredstva proti plesni, a ne, in že sam material, tudi če ni bil narejen s kakšnimi grobimi apreturami, ne, ima v sebi zagotovo kakšne delce, ki niso najbolj zdravi za našo kožo. Ne. Tako da je zelo dobro oblačilo oprati. Torej, se ga veseliš obleči naslednji dan, ampak vseeno pomisliš, a bi ga ne bi raje oprala enkrat. Ko operemo 3-krat, naj bi po 3-kratnih pranjih izprali približno 80% nekih škodljivih sredstev, apretur ali pa naprimer nekaj, kar bi lahko škodovalo. Tudi zdaj zelo sami tekstilci izredno šparajo zadnjo fazo izpiranja. Tako da, če vi kupite črno majčko, ne jo dati takoj v pralni stroj z drugimi majčkami, ampak res jo operite najprej ročno, ker bo spustila verjetno veliko barve, ali pa rdečo, ali pa ne vem, neko drugo intenzivno barvo. In torej prvo, saj malo jo splakante, da gre tista v topli vodi, da gre tista barva, barvila, da grejo ven. In pa nekaj, vsaj prah boste sprali dol. Ja. To vse, kar govoriš, ne vem, kako se vi počutite in tudi moški, ampak je veliko tega odnosa do oblačil, ki smo ga mi nekako zgubili. Se pravi, spomnim še in detka, ki se je hodil v krojaču delati obleke in imel pol tisto obleko celo življenje, se meni se tako zdela. In babice, ki je še luk lovila pri pralnem stroju, pa pol namakala noter. Skratka, ta odnos do oblačil in to, da se z njimi ukvarjamo in da tudi kaj na roko operemo, to nam potem da tudi to radost, verjetno, da rečeš, se to majčko ne snoma, pa eno razmerje na nek način in drugače gledaš, kakor nekaj, če kupaš, oblečeš, vržeš. No, jaz imam tudi občasno možnost sodelovati s tistimi, ki delajo še ročno, torej tako kot tvojemu detku, so še zelo dobri krojači. En krojač v Sloveniji, ki izdeluje prav bespoke obleko, torej obleko, ki je čisti 50% je izdelana ročno, seveda tisti raven šiv naredi z strojem, ampak drugače so gumice izdelane ročno, potem so medvloge pri suknjiču, posebne take tanke žime, potem imajo ramenske blazinice, več plasti, 5-6 plasti, da ta suknjič gre s tabo, naredi obleko najprej iz drugega materiala, potem pa te materiale pa nabavlja v Angliji. Verjetno poznate, da je tako svetovno znana ulica Savile Row, kjer so še vedno krojači. In menda tudi te krojači imajo vedno več povpraševanja. In mladi prihajajo tja, naročiti, ne vem, en črn suknjič ali pa moder suknjič, da imaš nekaj, kar rečeš, zdaj bom pa to nosil res 10 let. Ampak zato, da se nekdo odloči za tako drago obleko, moraš imeti res, ne moraš imeti eno določeno strast. Ker ta obleka, zato rabiš kar nekaj znanja, da se odločiš tudi za barve, da se odločiš za določen kroj, da imaš to priložnost, da jo seveda oblečeš, in da v tem uživaš. Tako da imamo tudi zelo dobrega izdelovalca čevljev po meri, ki ti vzame obliko tvojega stopala, torej ti naredi kopito za tvojo levo in desno nogo, ti naredi najprej čevelj iz slabšega usnja, potem pa čevelj iz tistega usnja, ki si ga izbral. Jaz sem bila tudi pri njemu, naprimer, kako on čevlje potem tretira, to usnje, to nima nič krpic, to on vse z roko in celo naredi odtenke na čevlju, tako da so v zunanjem delu malo temnejše, tukaj na konici je malo doda rdeče barve, da se malo drugače zasveta, in tako. Tako da so taki izdelovalci oblačil in dodatkov. Imamo pa v Sloveniji tudi mogoče še kar nekaj izdelovalcev kosov iz usnja. Jaz sodelujem z enim, ki izdeluje pasove. Te ljudi poznam, ker jih velikokrat potrebujem pri uniformah.
In najboljši pas za ženske je pas, ki je oblikovan v obliki lunce. Torej, usnje je odrezano tako, ni naravnost. Ne? In to usnje se lepo uleže po hrbtu, po obliki telesa. Ne? Sej veste, da včasih, naprimer na kavbojkah je odzadej ali štrli, ali pa je uničen pas, sprav v tej zadnji zanki. Ne? Če je pa v obliki lunce, vam lepo drži hlače ob telesu, in se ne poškoduje. Seveda, enkrat so bili tudi v trgovini taki pasovi, zdaj jih že dolgo časa nisem videla, ker takšen pas je precej dražji, ker gre več usnja. Ampak tak pas potem res nosi zelo, zelo dolgo. Tako da jaz mislim, da smo se lepo dotaknili vseh teh točk, kje lahko smo naravnani tako, da bodo stvari trajale, da bomo imeli z njimi veselje, da se jih bomo radostili. Tako da jaz bi kar odprla zdaj prostor, da vi vprašate, ker po moje kar veliko stvari Leja navrgla, pa mogoče vas zanimajo kakšni detajli. Evo, tamle moška roka. Mene resno zanima, ker likam srajce. Čestitam. Se ne znam odločiti, ali naj zlikam še, ko je mokra, ali počakam, da se osuši, pa da bolj zlikam. Likam na 2, likam na 1, ali zalikam ovratnik ali ne, ali ga bolj obrnem. Bravo, hvala lepa. Hvala. To bi skoraj mogli narediti in dober gromek aplavz zdaj. Torej, srajca, lahko si dovolite, naprimer, predvsem, imeti morate toliko srajc, da perete samo srajce v pralnem stroju skupaj. Da nikoli pa ne dati zraven brisače, ker brisača je izdelana tako, da absorbira ogromno vlage in postane težka kepa, ki 1 uro tepe vaše lepe srajce. Torej, imejte toliko srajc, da jih boste oprali, ne vem, kolikokrat jih nosite, ampak rečemo na 14 dni za en pralni stroj srajc, in jih perete na 40 stopinj, na 600 ali pa 800 obratov, 800 bo še ok. Potem vi srajco obesite na obešalnik. In srajca se nosi samo en dan. Če greste zvečer ven, date svežo srajco. Tisti to, vem, da vam je jasno, ampak zelo veliko moških tega ne ve. In vedno rečem, tisti moški, ki srajco nosi 2 dni ali pa mogoče še celo več, njegovi kolegi to že vedo. Ja, ne? Ja. Tako da, potem lahko imate eno možnost, naprimer, da če imate sušilc, da date za 10 minut srajce v sušilce, ampak ne smete pozabiti. Tako da, če jih date res 10 minut, da se malo posušijo, pa da se navlažijo, in jih potem takoj date na obešalnik, se bodo nekateri že skoraj da zlikane. Ampak jaz v bistvu tega ne delam, ker sigurno bi pozabila, pa itak imam prostor, da se posuši, tako da osebno jaz tega ne delam. Navzdolž se lepo stegne. Ja, obvezno, Se mi zdi, da ko zlikam, jo še dodatno stegnem. In pol, ko se osuši, je pa pol, ne vem, ali naj še šajn naredim do konca, ali pustim. Tako da bi rekel, ko laske, ki je konca polikan, ali samo prefenan. Čestitam. Na 30, na 800 obratov. Pa ne vem, a ta 30 je dovolj? Ker se mi zdi, da včasih sploh pri tabeli, ki jih imam za službo, imam že vsaj enih 10 srajc in se skozi okoli vratnika umažejo. Mislim, to je sploh ni umazano, ampak gre zaradi potenja. In ne gre s pranjem proč. Zdaj pa ne vem, a bi si upal z varikino ali ne. Čakaj, toliko odgovoriti, bova potem nadaljevala. Za bele srajce sem brala naokrog na Sveta Ribona, pa take stvari. Naprimer knjiga, kako vem, kje je, ta Nataša Gliha, ne vem, kako naslov, Eko na sveti za vsako to, enkrat knjig je. No, hvala lepa. Z limono, mislim,
Koliko pa stane ena limona? Mislim, meni bi bilo škoda dati limono na srajco. Pa tudi, dobro, kaj sem na začetku rekla? Trda Ajax žajfa, ne? Ali pa ne vem, kaj imajo sole Italijani, ali pa ne vem, imajo vsi, saj je veliko, ampak tako, s tisto lepo namažete in vi morate prej malo podrgniti, ne? Vi morate madeže preden date srajco, a ne, morate malo odstraniti. Če se vam to zgodi. Torej, jaz bi spravila, vsekakor bi spravila na 40 stopinj v srajce. Mogoče, če imate temne srajce, bi se odločila na 30 stopinj, pa splača se uporabljati pa vedno tekoča sredstva za belo perilo, pa za temno perilo. Še en nasvet, enkrat na teden mora pralni stroj se zalaufati na 90 stopinj. Noter date tudi alkoholni kis, to jaz dam, ne vem, krpe, če imate bele brisače, ne vem, krpe za posodo to. Zato, ker se v pralnem stroju naberejo razne obloge, ne, in to ga res zelo lepo spuca. Torej, alkoholni kis, jaz osebno imam tudi prašek Daš, ki je najbolj agresiven, zdaj ne vem, koliko je to oporečen, ampak za enkrat na teden malo tega Daša v prahu res idealno sčisti. Tudi pralni stroj, ampak malo, ne. Če vi date pralnega sredstva preveč, se naredi ogromno pene, ki onemogoča pranje. Torej, pri pranju gre za uporabo vode, za uporabo pralnega sredstva in drgnjenja. Če ste vi dali preveč pralnega sredstva, ne bo drgnjenja in praktično bojo zelo slabo oprana oblačila. Ja, samo moment, še dole imam polno tole zanimiva, meni je tudi tako zanimiva tema. Torej, posušite na obešalniku. Srajco zlikate tako, najprej se začne ovratnik, potem ta del zlikate, ne? Potem greste na rokav in potem še ta del, ne, tako ostali del srajce in zalikate ovratnik, lahko zalikate ovratnik, jaz ga malo ne rada, ker se mi zdi, še posebej, če je mogoče ni čist snažno se uprav, ne, potem mi z likanjem zafiksiramo, ne, če je malo ni čista bela, ne, je malo umazana srajca. Rajši z roko tako potegnete, ne, okej. Potem ga obesite na obešalnik, zapnete prvi gumb in lahko pol še malo s paro, ne, ko je ona vlažna, ne, tako lahko še malo s paro. Zdaj, vi se ne smete sekirati, če srajca ni čist kot papir. To vam pa eno tako luštno izkušnjo, enkrat je bila v Trstu odlična trgovina z moškimi oblačili, ki so imeli zelo dobre srajce. In sem bila z enim Slovencem tukaj, ko smo kupovali srajce in najprej je bil presenečen, da nima srajc s kratkim rokavom. Saj veste, srajca s kratkim rokavom je poškodovana in manjka en kos blaga. Ampak je rekel, ja, saj veste, če že dolgo časa nismo odrezali srajci rokava, ampak če želite, bomo pa za vas to naredili. No, in ta gospod je rekel, ja, pa bom kupil vseeno te srajce, a ne, so bile, tako, se je res videli, da je zelo dober bombaž. In čez en teden mi skoraj joka žena po telefonu, da ni mogla zlikati srajce. Tako kot ostale. Torej, če vi kupite srajco, ki piše non-iron, to vam absolutno odsvetujem, ker je zagotovo formaldehid, ki je dokazano rakotvoren. Torej, srajca nizkega cenovnega razreda absolutno bo impregnirana, tudi če je non-iron, ne. In je v bistvu ta srajca perfektna, je kot papir, ne. In ta gospa je bila navajena, da je srajca kot papir. Zdaj ta, ki je bil pa, ne vem, je bil bombaž Sea Island pa Mako, so najkakovostnejši, Američani imajo zelo dober bombaž, nekaj zraste v naravnih pogojih, v optimalni vlagi, ne, in ga ni treba toliko pač uporabljati raznih pesticidov. Torej, in zraste z daljšimi vlakni, ne, in ga posledično tudi manj impregnirajo. Ampak torej, če je manj impregniran ta bombaž, ga ne bo papir v likanju, ne. Veste, ne morete ga 100% čist zravnati in ni nič narobe, ne, če vaša srajca ni papir. Se mi zdi, da to lahko tudi za pod majčko,
če je bela na belem, se malo že ni toliko polikane, no? Ja. Ni to kot karton. Spodnja majica je vedno kožne barve. Jaz na belo srajco nosim belo, majčko spodaj, na črno. Ne, se vidi, bela majica skozi belo srajco se vidi, kožna pa ne. Ja. Super. Okay. Še kdo vprašanje? Še kdo? Ja. Gospa. Ja. Jaz tudi najprej pogledam blago, pa prva etiketa. Pa ena zadeva je še na etiketi, pa me zanima, kako vi na to gledate, to je pa Made in. Kako to vpliva na odločitev? Ja. Nekateri zelo to opazujejo, ne? Ampak jaz se spet vračam na moj odgovor. Ne? Če vas bo to oblačilo radostilo in ga boste nosili do izrabe, potem to je relevanten podatek. Ja. Če ga otrok se šil. A veste kaj? Če bomo mi zavestno kupovali kakovostna oblačila, ki jih bomo nosili do izrabe, bo manjša potrošnja in ne bojo več forsirali otrok, da bojo šivali naša oblačila. Torej, tako, mislim, to je tisto, kar mi lahko naredimo, jaz, ti, danes. Ne? To se mi zdi zelo, tudi sam še komentar, do tega, ker to imamo dostkrat pol te razprave, in če pogledamo cel sistem, je res ena stvar sproža drugo in zdaj, recimo, zato se nekaj Bangladeša, ker vemo, kaj se dogaja. Zdaj, ali bomo s tem, s čim bomo več naredili, da prepovemo in, ne vem, tisti otroci ostanejo še brez tega zaslužka, ali s tem, kot praviš, da manj, pa da se to postopno preuredi. Tako da to je zelo težko biti sodnik tukaj, in te radikalne odločitve so kdaj celo bolj škodljive za tistega, ki bi mu radi pomagali, kakor če res z enim sistemskim pristopom. Absolutno pa manj kupovanja. Tam je še ena roka. To na primer ta problem, pač kodeks, poslovnja na večino, žabe, hlače, krilo, ampak tiste žabe oziroma najlon, ki se perejo na 30, mogoče na 40, pa še kakšne glivice, si tudi če jih ne bi imeli, pač bi bilo preventivno na več kak pa zdaj. Mogoče obstajajo kakšne bombažne, kaj stojem, stopalke, da bi jih noter skrili vtaknili. Samo mislim, da to ne bi šlo, stopalke sem že nosila posred. Večkrat me vprašajo, a res moram nositi zmeri najlonke? Ni to sploh res. Najlonke so obvezne takrat, ko imajo vsi moški kravato zavezano. To gre res za res in to so redko katera okolja in ljudje, torej danes bi rekla top management občasno, politika malo pogosteje, ampak vsi smo pa več ali manj oblečeni smart casual, sproščena, elegantna, torej kravat je veliko manj. Ampak kravati, zdaj, danes na primer v porokah je veliko moških si zaveže kravato, torej za poroko v bistvu bi bilo prav, da bi imeli najlonke, če imamo neko obleko iz lepega materiala. Posledično pa pol zaprte čevlje, ampak pol je pa spet odvisno, kakšna je poroka. Je tradicionalna v zelo elegantni restavraciji in cerkvi ali je na travniku, v glavnem. Tako da nogavice, absolutno jaz jih ne dam nikoli v stroj. Nogavice pa res, najlonke res niso umazane, najlonke pa res lahko samo splakneš in potem trajajo. Mislim, itak ob pranju njih ne uničimo, kdaj jih uničimo? Ko jih dajmo gor. Na noht strga. Ja. Mislim, jaz jih vedno, ko jih dajem gor, takrat jih. Tako da, prosim. Drugače se zelo lepo operejo, če greš v žakljiča, ki greš noter v vrečko in se čudovito operejo. Evo, no. Zdravnica rekla, da kar na 60. Ampak, če si opazila, da spuščajo barvo, črne in tudi kožne. To jaz vem, ko jih perem na roko, spustijo barvo. Ampak samo prvič, drugič. Lahko jih pereš v vrečki. Tle je še ena roka, vztrajna. Jaz ste veliko menila tega ročnega pranja. Ja. Sprav so bolj kvalitetna oblačila. Ja. Pa jaz tukaj pa vidim izziv oževanja. Ja. Ker potem to Ja. oblačila, sploh če je, ne vem, Ja. za neko obleko, veliko Ja. in tako naprej. Zdaj to ožeti. In če na roke ožameš, Ja. hočeš res ta voda ven stisniti,
Vlakna. Podnapis. Vse te, če je večja obleka, je dobro, da živite v hiši in imate teraso. Če ne, nimamo velikih oblek. Če ste v stanovanju, je to pol za kakšne kose skoraj misija nemogoče, ker se morajo odteči. Seveda nad banjo imate lahko, da se odteče. Ampak včasih je kakšen kos res težko. Če imate pa teraso, pa to lahko date ven in to se čez noč lepo odcedi. Se pravi, ne ožemati, ali kako? Naprimer, svilo sploh ne smeš ožemati. Ali pa kašmir, naprimer, ne smeš iz vode tako potegniti, ker ga zvlečeš nepovratno. Kaj je tako občutljiv? Tako. Kaj narediš tako? Ja. Tako ga moraš v bistvu užimati in tudi prd, ne smeš ga drgati preveč. Tako da, tako zelo fino. Kašmir je pa tako, bi rekla, za bogove material in tega pa nisem šla raziskovati, kašmir je zdaj pa postal zelo drag. Tako. Mislim, skoraj nedostopno je drag iz kašmirja pulover, dober kašmir, ki ga v Sloveniji zelo težko dobimo. Če naprimer Angleži imajo tega, Irci, Škoti, imajo veliko dobre volne in tako. No, pa še mogoče en nasvet, ko smo pri volni in ki jo hvalim, jaz sem pred 2 leti ožji žlahti podarila ročno štrikane volnene nogavice. In sem dobila na netu eno gospo iz Škofjeloških hribov in rekla, da ima tudi neko volno, ki jo dobi tam zraven. In sem naročila za vsega ene tiste klasične debele volnene nogavice in so bili vsi nadsrečni, tudi jaz jih imam. To je tudi nekaj, kar moraš imeti, ki imaš lahko tudi za nabarko, naprimer, ali pa takrat, ko se zboliš, ali pa, ne vem, seveda otroci pol hodijo z njimi po hiši, namesto copat. Ampak ja, če kliknite, se pravi, včeraj sem gledala Frančka Peternelj Škofja-Loka. Da imamo mojstrstva. Ja, tako da jaz bi sklenila uradni del, kar ne pomeni, da moramo kakorkoli se razpustiti, lahko neformalno se naprej pogovarjamo. Tako da, Lea, najlepša hvala, da si otvorila ta naš abonma. Tako da en aplavz. Hvala vam za dobro vprašanje. Kot rečeno, knjige so tukaj, tako da se lahko dogovorite, če koga zanima. Tam zadaj so darilca simbolna, da boste lažje prali vrečke in ostale stvari, tudi namenjene vam. Imamo pa zdaj najavo že naslednjega dogodka, zato ker smo rekli, to je abonma, ki si bo sledil. In sicer moj naslednji gost bo pa na temo hrane. In sicer Martin Rojnik, ki vodi Graško v Rogu in je tudi sam en kmet, ima tudi posestvo, na katerem dela hrano, in se bomo pogovarjali o kulturi prehranjevanja. Tako kot smo se danes o kulturi oblačenja, kako tudi lahko zbiramo hrano, si sestavljamo neke menije in vsak dan zaužijemo nekaj, kar je dobro za nas in spet dobro za planet in za vse skupaj. To bo pa v sredo 19. junija.